Majhna čebelica bo prekršila vsa pravila. Filip, zapri usta! Upočasnjuješ naju! Iz domačega panja se bo odpravila na izjemno dogodivščino. Si slišal to, Filip? Na medene igre greva! Nova animirana pustolovščina. Vsem dobro znane čebelice. Saj bomo zmogli. Vsak žužek ima svoj talent. Naj se igre začnejo. Čebelica Maja, medene igre. V kinu predpremierno od 22. februarja.